pozdravljeni. Ker se zavedamo, da je vsak vaš dan skrbno načrtovan in premišljen, se vam vljudno zahvaljujemo za čas, ki ga boste preživeli ob spoznavanju novega Espasa. Espas od nekdaj piše inovativne zgodbe. V času, ko so bili enoprostorci le drzna ideja, je nastopil kot prepričljiv pionir novega razreda. Do danes je prepričal več kakor milijon uporabnikov. Novi Renault Espas postavlja nove trende. Svojo obliko pritegne pozornost, njegova napredna tehnologija pa nudi poseben užitek v vožnji. Vabimo vas, da tudi sami preizkusite 4Control sistem, ki ves čas vožnje zagotavlja boljšo stabilnost vozila ter dodatno varnost. Sistem Multisense pa vam omogoča prilagoditev in izbiro 5 različnih načinov vožnje. Novi Renault Espace pa se ponaša tudi z okolju prijaznimi motorji ter odličnim razmerjem med kakovostjo ter celotnimi stroški lastništva. Vzemite si čas za doživetje novega Espasa. Pa srečno vožnjo!